Ej, Petra, daj mi ti pomagaj nekaj s nalogo. Ja, itak. Jaz sem tele račun, pa še piše, da je dve narobe. Ja, zato ker moraš kaj pomnožiti dve, da dobiš na drugi strani šest. Ej, meni se pune, da bi prepilko, a gremo ven. Ja, no, sam res. Daj, greš nam? Ne vem, to mi greš neki nagi. Daj, no, kaj zdaj tle delal? Pojmo ven, sem fajn. Okej, no. No, pa je. Ej, čak, jaz ne moram, jaz grem nazaj k luku. Ne no, pa daj kvati v to. Lej, noče imeti problemov. A me zdaj bavaš? Dej, čakite me! Zaradi kaj me dan sklic? No ja, vi bili sploh to še študirati. Pa sej meni tudi ni kemija nekaj všeč. Pa nisi ti ful dobro o tem. Ja, sem pač, a veš. Ej, mene sam mami kliče, jaz sprijem nazaj. Ja? Petra, kje si? Ti ima zdaj tekmovanje. Zakaj ti ni v šoli? Oh, mami, sorry, či sem pozabila. Sej bom prišla takoj. Doma sem vas zmenila za kazen, ker to ne bo šlo tako naprej. Oh. Ja, pa sej bom prišla takoj, pa dej mi že mirno. Ej, kje je Petra? Tam si pogovarja z mami. A, okej, bom čakala. Zdaj bomo drugač tekmovanje iz kemije, ne, kaj ti je delal. Ja, je bom nekaj nekaj v šolo, ali? Okej. Jaz moram iti na tekmovanje iz matematike. A nimaš ti kemijo zdaj, le? Nisi ti naj rekla, da je kemija kar nekaj. Ja, sorry, no. A vidva sta skupaj? Ja. Ja. Ja, zakaj pa tega nisi povedala? A ti bi mogla povedati? Ja kaj, ti si kaj mislila, da boste skupaj? Ja ne, sam nisem vedela, da ima punco. Ja, meni se ni tako zdel, če pa nisi opazila, se je petek sem zajebaval iz tebe. Kaj se morate vsi vedno zajebavati z mene? Daj, zginte vsi! Zgin ti moraš iti na kemijo. Ja, kjera si ti, ti šla kar na kemo, kaj to? Pa ti si pa tako glup, da sploh ne veš, kaj je to kemija. Zgide vsi prasti! Ja? Zdravo, Petra. Tekmovanje začne čez 10 minut. Kje pa si? Gospa učiteljica, jaz se upravičujem, ampak mene ful glava boli in jaz bom šla domov. Joj, a res? Škoda, pa res ne moreš pisati. Lej, sam ena urca je. Ja, ampak mene ful glava boli, res. Ne moram. Petra, res škoda, da te ne bo. S tamo bi lahko dosegel res dober rezultat. Vsak učitelj si želi tako učenko. Svidenje. Čau, čau.
centra. O, oh, Hana. Lej, ker kemijo si 100% napisala, bravo. O, oh, super. Super, da si pošla pisat, ne? Ja. Gaj, zdaj ne na pijačko. Okej. Okay.